fly, go. Pozdravljen in pozdravljena v naši oddaji Go Build Yourself, kjer z Alen in Galo govoriva, podajava informativne informacije o veganski prehrani in športu. In na splošno zdravju. Tako je. Tako. In danes bova prav posebno oddajo naredila, prav poseben video, kjer odgovarjava na najpogosteje zastavljena vprašanja, ki jih dobiva na naše maile. Se moramo tudi zahvaliti, ful lepo, da nam pišete, da nam zaupate, da ste se izbrali nas kot en resničen dober vir informacij. Sva počaščena. Tako je. Ful rada vam pomagava in pač dava kakšno pametno informacijo. Tako da, če imaš kakšno vprašanje, nam lahko pišeš na info@gobuilderself.si in ti bova odgovorila v roku nekaj ur ali pa nekaj dni, odvisno. Ja, zato, ker se včasih tudi malo nabere in ne moramo hitro vsem odgovoriti, ker vas je pa le kar nekaj. Tako, in da ne bomo več zgubljali časa, gremo kar na prvo vprašanje, ki bo ga Gala na hitro prebrala. Hitro preberi. Hitro! Hitro in bomo odgovorili. Ok, tema. Pozdravljena Gala in Rene. Najprej srečno novo leto, pač to je bilo januarje. Želim vam veliko zdravja, ok, hvala in tako naprej. Se pravi, jaz sem razmišljala, da bi čez cel dan zaužila 500 kalorij, veganska hrana, pa me zanima, koliko bi na teden shujšala, če bi zaužila 500 kalorij in hodila v fitness, ker sem zmedena, ker ne vem, koliko kalorij naj zaužijem, da bom začela izgubljati maščobo. Hvala za pomoč. Se pravi, največja napaka, da, ne vem, imamo nek prehranjevalni režim in da kar naenkrat začnemo hoditi v fitness in gremo na 500 kalorij, kar je to zelo, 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 zelo malo. To je varianta 2 majhna jogurta na dan. Rečemo tako, ne? To ni meč. In dejansko, kaj lahko tvegamo s tem, da gremo na tako drastično dieto, ker tu jaz sklepam, da bi bilo kratkoročno, ker dolgoročno je mission impossible, niti ne delati tega, ker ne. V glavnem, kaj lahko pridobimo iz tega, da ko začnemo se prehranjevati samo s 500 kalorijami na dan? Imunski sistem se nam poruši, hormonski sistem se nam poruši, metabolizem gre v nič in dejansko zelo... Ja, še to bi dodal, zgubiš itak vse mišice, tako da si pogorela na puhni črti, kar se tiče zgube maščobe. Tako. Ker nam ni cilj izgubiti mišice, cilj nam je izgubiti maščobo. In prva reakcija telesa je, da bo pojedla najprej nam mišice. Se pravi, kaj imamo mi za od tega, da začnemo na ta način nezdravo stradati. Tako da, jaz bi priporočila iti postopoma. Se pravi, en smiseln jedilnik si zapisati, se pravi, ne takoj striktno skrčiti kalorije, ampak pogledati, kaj dejansko jemo čez dan. Dosti krat mi pišete, oznam pišete in napišete, ja, pa se jaz se uredi prehranjujem, pa sem še kar, imam te odvečne kilograme. Ok, po večjih mailih ping-ponkanja informacij, prijemo do, in visi to so naše stranke, ki jih mentorirava tudi, ker z njimi si vzameva največ časa, seveda. Tako. In pridemo čez en cajt do te realizacije, da nam priznajo, da sem ter tja užival kakšno tortico, ali pa kakšno čokoladico, ali pa ki malo bolj masnega. Se pravi, tudi na veganski hrani lahko zaužijemo veliko kalorij in to v bistvu iz, ko dodajamo razne maščobe in tako naprej. Ja. Dekaj, ko me češ prekiniti, rele, povej. Ja, da, ko si rekla, da nima veze, ne. Mislim, tudi če si, recimo, marsikdo šteje kalorije in tudi marsikdo k nam pride, ja, jaz pojem 7000 kalorij, samo odvisno je, s ki pridejo ta kalorije, ne. Koliko so kvalitetna ta živila, kaj jih ti uživaš. Če ješ tu iz olja, z cukra in slabih, bom rekel, maščob in tako naprej, ki so tu slabe kalorije, ker nič ne pomagajo
pri, bom rekel, mišični rasti ali pa izgubi maščobe. Se pravi, kaj, kaj mi dva priporočava, je to, da se najprej uredimo jedilnik. Kaj jemo za malco, kaj jemo za zajtrk, kaj jemo za malco, kaj jemo za kosilo, večerjo, tako naprej. Ker definitivno, če smo prišli v eno tako stanje, ker nismo zadovoljni z našim izgledom, smo delili nekje napake, ne? In najboljši tak jedilnik, kar mi dva priporočava, je sicer na gobi.si, tam si lahko tudi priskrbiš jedilnik, ki ti bo pomagal, da prideš v super formo, da povečaš mišično maso, oziroma tisti, ki pa bi radi izgubili maščobo, da zmanjša se vaš obseg. V glavnem, jedilnik, tako da ješ, da si sit in da hujšaš. Ne pa striktno krčenje kalorij, da si lahko, da si dejansko s tem zelo ogrožamo naše življenje. Ja, in jaz sem že nestrpen, želim priti do besede, sem že tolikrat par kratov, mani ratel. Ja. Ok, zdaj sem pri besede, se pravi, naslednji mail je pozdravljena Gala in Rene, mene zanima, koliko na teden shujšaš, če štirikrat na teden tečeš na tekalni stezi. Se pravi, sveto vprašanje, ker zahteva večplasten odgovor, ali kako bi temu rekli. Se pravi, prvič, ne moramo ti podati tega odgovora nobenemu, ja, odvisno je seveda od več dejavnikov, kako se prehranjuješ, koliko intenzivna je ta vadba, koliko časa tečeš, ne? Mislim, le je ful dejavnikov in pole še seveda, bom rekel, tvoja genetika in ostale stvari, ki so pač že vnaprej nekako določene in tebi določajo dosti stvari, kako se bo tvoja transformacija sploh šla, koliko hitro boš izgubljal, izgubila maščobo oziroma kje se bo najprej izgubila in tako naprej. Tako da ja, odgovora na te vprašanje ni. Tako. Pa determiniranost. Dostkrat rečejo ljudje, ja, pa sej sem ful telovadil. Kaj to pomeni ful? Ful ni noben podatek. Nekaterim je ful, ne vem, da grejem počasen tempo. Nekaterim je ful, res intenzivno trenirajo in da se potijo in da jim teče voda. Smo različni in podajanje podatkov smo pa zelo nemarni. Kar nam dejansko ne more pomagati, da vam lahko realno poveva izid vaših, vaše telovadbe na tak, kar, mislim, štiri tež, mislim, to je mislim, zelo malo podatkov, na katerem mi dva niti ne moreva sklepati in tako, kar je rekel, ne, smo si različni, vsako telo tudi drugače odreagira. In tudi je slabo, da želimo hitro, shujšati, kot je bil primer prej 500 kalorij. Sej nič ne kritiziramo karkoli, hvala za vaše maile, definitivno in upam, da vam na ta način čim bolj pomagamo. Smo pa rekli, da vam odgovarjali na videih, ker verjamem, da vas je takih ful, kaj vas to zanima. V glavnem, ne razmišljati kratkoročno. Kaj vam pomaga, da vas boste en čas ful telovadili, ful pazili, kaj boste jedli. Ja, definitivno neki rezultati bojo, kakšni bojo kvalitetni, nekvalitetni, ne. In kaj vam pomaga, da potem boste spet začeli normalno jesti, se ne boste gibali na način, boste spet taki, kaj noče ste biti, ne. Tako da dajmo razmišljati na dolgi rok, dajmo razmišljati na ta način, da boste siti, da bojo vaši možgani lahko funkcionirali, ker moramo tudi delati, ne. In ja, to je najbolj pomembno. In si je treba dobro narediti prehranski načrt. Tako, mogoče najprej si zabeležiti, kaj čez dan jaš, tako kot je rekla prej Gala, in si na to ustrezno prilagoditi, spravi jedilnik in uživati hrano s kvalitetnimi kalorijami. Tako da, če želiš si tak jedilnik zagotoviti, skoči na gobi.si in zagotovi si svojo verzijo in tudi mi dva bova tvoja mentorja in ti pomagala pri vsem skupaj. To je bilo to za ta video, v naslednjih videih bomo nadaljevali z vašimi vprašanji, ki so zelo, zelo zanimiva, nekatera so res zelo zanimiva in verjamem, da mogoče se tudi ti sprašuješ, kakšni so, se pravi, mogoče odgovori na ta vprašanja, da te mogoče zanima in se vidimo potem v tistem naslednjih videih, ki bova zato izdala v prihodnosti. Tako. Tako, se pravi, če ti je bil video všeč, daj en like, daj podeli s drugimi, subscribe se, naroči se na najin kanal, v nadaljevanju bova podelila s tabo še ful, novih in zanimivih informacij. Informativnih informacij. In se vidimo v naslednjem videu. Bodi fajn. Čau. Čau.